TV. Kids TV. Spoznavamo živali. Dan dan, otroci. Danes spoznamo teh šest. Slona, žirafo, povodnega konja, nosoroga, leva in leoparda. Pa začnimo s sloni. Živijo v Afriki in Aziji. So največje kopenske živali na svetu. Navadno se gibljajo v skupinah, imenovanih črede. V čredi živijo skupaj mame slonice, mali slončki, tete, bližnji sorodniki, sestre in bratje. Skrbijo drug za drugega. Sloni imajo zelo radi vodo. V njej se namakajo, s pomočjo rilca se celo oprhajo. Prav tako pa jim rilec prav pride pri pitju. Vodo namreč usrkajo v svoj trobec, nato pa si jo brizgnejo v usta. Včasih pa svoj trobec uporabijo tako kot potapljači cev za dihanje. Velikanski slon se potopi v vodo, nad gladino pa ostane samo vrh trobca. Sloni se škropijo tudi s peskom in zemljo, kar imenujemo suho tuširanje. Slon v trobec usrka zemljo ali pesek in se z njim posuje po vsem telesu. Sloj zemlje in peska ga varuje pred soncem in piki žuželk. V rilcu imajo 40 tisoč mišic. A ja, pa se veste, da rilec in trobec je eno in isto, kaj ne? Kadar se slon počuti ogroženega, se spusti v dir z razprtimi uhli naravnost proti sovražniku. Tako ga poskuša prestrašiti. Gremo dalje. Spoznajmo žirafo. Žirafe so najvišje živali na svetu. Zrastejo lahko do višine 5,5 metrov. To je tako visoko, kot je visoka hiša. Življenjsko okolje je Afrika, razen puščav ter pragozda. Živijo v bližini akacijevih gozdov, saj zelo rade smukajo liste akacije. Vse živali morajo tudi piti, a vsaka to počne na svoj način. Žirafe razkrečijo svoje dolge prednje noge in sklonijo vrat do tal. Med dolgimi požirki dvignejo glavo, da pogoltnejo vodo. Žirafe skotijo enega mladiča naenkrat. Male žirafice so običajno v nevarnosti pred levi. Če se sovražnik približa mali žirafi, ga lahko mama žirafa močno brcne z nogami. Vsaka mama stopi v bran svojemu mladiču. In tudi pri žirafah ni nič drugače. Spoznajmo povodnega konja. Nilski konji živijo v afriških savanah, kjer je podnevi izredno vroče, zato večino časa preživijo v vodi, da bi se ohladili. Mnogi drugi sesalci svojo telesno temperaturo uravnavajo s potenjem. Nilski konji pa nimajo žlez za potenje. Zato za hlajenje potrebujejo reko, jezero ali vsaj mlakužo. Nilski konj ima izredno velika usta, njegovi zobje pa so dolgi in ostri. Kadar je napaden, lahko z enim samim močnim ugrizom usmrti 3 metre dolgega krokodila. Z odpiranjem svojih velikanskih čeljusti ustrahuje vsiljivce, ali redki plenilci si ga upajo napasti, ker je preveč nevaren. Samci uporabljajo svoje zobe tudi, kadar se med seboj borijo za naklonjenost samice. Z močnimi ugrizi pa si pogosto zadajo hude poškodbe. Od povodnega konja pa k nosorogu. Nosorog, ki živi v Afriki, je precej razdražljiva in bojevita žival. Kadar ima občutek, da ga kdo ogroža, se silovito požene proti vsiljivcu. Ima izredno izostreno čutilo za voh, po drugi strani pa zelo slabo vidi. Mladiči se rodijo brez roga, potem pa jim ta raste celo življenje. Nosorogi se pogosto kopajo v blatu, tako si s kože odstranijo nadležne zajedavce. Poleg tega jih sloj blata ščiti pred piki žuželk in sončnimi žarki. Na svetu živi 5 vrst nosorogov, ki se med seboj razlikujejo po velikosti, teži in dolžini roga. Naj naštejem vseh 5.
sumatranski nosorog, veliki indijski nosorog, javanski nosorog, črni nosorog in beli nosorog. Nadaljujemo s kraljem živali. Levi spadajo v skupino velikih mačk. Vsi so veliki, pa se med seboj vendarle razlikujejo. Samci imajo okoli glave grivo, levinje pa te nimajo. Poleg tega so manjše od samcev. Večina levov živi v savanah v Afriki. Tam je zelo vroče in sušno. Zato levi počivajo približno 20 ur na dan. Mirujejo v senci in se tako tudi ohladijo. Levi živijo v družinskih skupinah, ki jih imenujemo krdela. V krdelu je lahko tudi do 40 levov. V krdelu skupaj lovijo, se igrajo in počivajo. Pa še k leopardom. Tudi leopard je velika mačka. Leopardi živijo v mnogih delih sveta, saj so zelo dobro prilagojeni različnim okoljem. Najdemo jih v Afriki, na Bližnjem vzhodu in v Aziji. Živijo v savanah, v hladnih gorovjih, deževnih gozdovih, puščavah, pa tudi v bližini mest in drugih človeških naselbin. Dejavni so po noči, podnevi pa spijo v drevesnih krošnjah in se skrivajo med grmičevjem. Ta velika mačka se značilno varovalno barvo prilagaja okolju, hkrati pa ima zelo ostre čute. Leopard je izreden lovec in ga je skoraj nemogoče odkriti. Njegov kožuh je odlična kamuflaža, zaradi katerega druge živali pogosto ne opazijo pravočasno. Poje vse, od hroščev govnačev do velikih rastlinojedov, ki so večji od njega. Pa smo jih pobliže spoznali, čudovitih 6 živali. Bi se z nami še igrali? Potem hitro pritisnite gumb subscribe in zvonček, ki je poleg, tako se lahko družimo še in še na Timi Kids TV. Objem, polubček in papa do prihodnič!